Pozdravljeni. Svojo predstavitev bom začel kar s vprašanjem. Ste si kdaj kot gluha ali naglušna oseba želeli, da bi takoj razumeli, kaj vam govorijo na televiziji glede epidemije? Se vam je že kdaj zgodilo, da ste stali pred vhodom velikega bloka in niste razumeli ali slišali, kaj vam govorijo prek domofona? Se vam je že kdaj zgodilo, da ste stali pred rampo na parkirišču in niste slišali, kaj vam je serviser govoril preko zvočnika pred rampo? In kako bi lahko rešili te probleme? Za začetek vsaj s podnapisi v živo, ki bi bili na mobilnem telefonu ali na zaslončku, na primer pod domofonom. V svojem predavanju pa bom zato predstavil nekaj novosti na področju dostopnosti, predvsem na področju podnapisov in razvoju prevajalnih sistemov za znakovni jezik. Začnimo najprej z novimi pravnimi vidiki in standardi. Vemo, da je osnova za vse zakone in standarde Konvencija Združenih narodov o pravicah invalidov, katerega podpisnik je tudi Slovenija. Poglejmo torej, kateri so najnovejši in najpomembnejši dokumenti za področje podnapisov. Najprej moramo omeniti Evropski akt o dostopnosti. Za nas je najbolj zanimivo, da med drugim zahteva dostopne audiovizualne medijske storitve. V to področje spadajo za osebe z okvaro sluha seveda predvsem podnapisi in to tudi v živo. Ustrezni zakon v Sloveniji še ni implementiran, vendar bo to potrebno kmalu urediti na državnem nivoju. Sledijo standardi, kot je na primer ta standard 20071/23 iz leta 2019, ki določa, kakšna naj bo vizualna predstavitev zvočnih informacij. Ta standard zahteva, da vsi, ki bodo uporabljali v svojih uporabniških mestih tudi zvočne informacije, morajo glede na ta standard poskrbeti tudi za ustrezno opremljanje zvoka z vizualnimi informacijami. Drugi, zelo zanimiv in pomemben standard za Slovenijo je standard ITF.930, ki določa, kako naj delujejo multimedijski telekomunikacijski klicni centri. Ta je še posebej pomemben, ker nudi storitev izvajanja nujnih klicev, na primer na telefon 112. Tukaj gre predvsem za klicni center, ki pa deluje v živo, tako da ni nobenega čakanja na odgovor. In ta se izvede s pomočjo ustrezno usposobljenega komunikacijskega asistenta. V zadnjem času se raziskave usmerjajo tudi v to, da tega asistenta zamenjuje računalniško generirani agent, ki deluje na principu umetne inteligence. Poglejmo si sedaj, kako je s podnapisi. Podnapisi niso namenjeni samo osebam z okvarom sluha, temveč tudi osebam, ki imajo težave z našim jezikom. Na primer vsem, ki se učijo jezika. Poleg tega so podnapisi primerni za okolja, kjer je veliko hrupa, kot so na primer restavracije, v barih ali na železniški postaji. Na takšnih mestih je včasih nemogoče zaradi hrupa slediti zvočnim informacijam. Lahko si mislimo, kaj bi se zgodilo, če bi šlo za življenjsko pomembne zvočne informacije in teh ne bi slišali. No, poglejmo si sedaj nekaj primerov, kjer lahko uporabimo podnapise. Vsi bolj ali manj poznamo podnapise na televiziji, na videoposnetkih, ki jih gledamo na računalniku, vendar se podnapise lahko uporabijo predvsem tudi na dogodkih, v dvoranah. Še posebej je pomembno, da imamo podnapise v živo, tako kakor vidimo na prvi in drugi sliki zgoraj. Uporabnik pa lahko gleda podnapise v živo tudi na svojem mobilnem telefonu, kar vidimo v primeru podjetja Caption First. V zadnjem času pa se vse bolj uveljavlja tudi avtomatska razpoznava govora, ki je tudi glavna tema današnjega posveta. Če vas zanima kaj več o vsaki točki, si lahko pretipkate navedeno povezavo in si sami pogledate več na želeno temo. Zaradi koronavirusa
smo se v zadnjem času srečali tudi z velikim številom različnih videokonferenčnih sistemov. Pri nas v Sloveniji izstopajo predvsem Zoom, Microsoft Teams in Cisco Webex. Vsi ti počasi zamenjujejo Skype, ki ga je dejansko prevzel tudi Microsoft in se vse manj uporablja, saj ga zamenjuje Microsoft Teams. V praksi smo na Univerzi v Mariboru ugotovili, da je za osebe z okvaro sluha še najbolj primeren Zoom, ker omogoča gledanje podnapisov v živo avtomatsko ali ročno s pomočjo tipkavca. Poleg tega trenutno kot edini nudi možnost, da gluha oseba fiksira video okno tolmača in predavatelja ali še več drugih video kanalov, kar je zelo dobrodošla novost. Naslednja zadeva, ki se pojavlja pri podnapisih, je uporaba sprotnega prikaza besedil, ki postaja zahteva za večino klepetalniških programov. Zadnji stolpec na tej sliki nam lepo kaže primer, pri katerem se nam besedilo prikaže sproti, tako kot pišemo. S tem močno izboljšamo in pohitrimo komunikacijo. V zadnjem času, kot sem že omenil, pa se pojavljajo tudi sistemi za avtomatsko podnaslavljanje. Glede na izkušnje, ki jih imamo na Univerzi v Mariboru, so trenutno ti sistemi bolj primerni za angleško govoreče področje. V angleščini je odstotek pravilnosti lahko zelo visok, celo do 95% in tudi več, vendar ne 100%. Seveda je pa to odvisno tudi od kvalitete govorca. V slovenščini je zaenkrat ta odstotek veliko nižji, kar pa se bo lahko popravilo s pomočjo projekta Razvoj slovenščine v digitalnem okolju, ki ravnokar poteka pod vodstvom Fakultete za računalništvo in informatiko Univerze v Ljubljani. Mi smo v tem projektu tudi partnerji. Na splošno lahko izpostavimo, glede na ta seznam, Google Live Transcribe, ki deluje na Androidu, in Ava, ki deluje na iOS operacijskih sistemih. Ostali se pa bolj ali manj še lovijo, kar se tiče kvalitete. Tukaj na tej sliki imamo primer opreme za podnaslavljanje v živo, ki smo ga preizkusili tudi na Univerzi v Mariboru. Izkušnje so pokazale, da ta pripomoček lahko izjemno pripomore k temu, da lahko vsaj minimalno sledimo pogovoru ali dogodku na daljavo preko videokonference. To pa zaradi tega, ker smo mobilni telefon, na katerem je Google Live Transcribe, povezali direktno s kablom na računalnik. S tem so odpadli šumi, ki bi sicer nastali, če bi uporabljali navadni mikrofon. Komunikacija s to opremo je bila po naših izkušnjah res zelo dobra, še posebej v angleškem jeziku. To so dejansko prvi koraki k uvajanju totalne komunikacije. Na mednarodni konferenci smo imeli na primer, ko je lahko Japonec s pomočjo direktnega prevoda angleščine v svoj jezik dejansko sledil predavanju. In to s pomočjo Google Translate. In kaj nas čaka v bližnji prihodnosti? Vsekakor imamo že danes možnosti za podnaslavljanje kinopredstav ali videoposnetkov. Na primer s temi očali od Grete in Starks. Kmalu pa bomo imeli tudi pametna očala, ki nam bodo projicirale podnapise kar na steklo očal. Poglejmo še primere, kjer se uporablja znakovni jezik. Na Univerzi v Mariboru, na Fakulteti za elektrotehniko in računalništvo in informatiko, bi rad poudaril, smo na primer naredili raziskavo, kjer smo dokazali, da je veliko boljše razumevanje videoposnetkov tolmača, če vključimo tudi podnapise v videoposnetek. To je pomemben napotek za vse, ki snemajo tolmača znakovnega jezika. Naslednja primera za znakovni jezik sta klicni center in tolmačenje v živo. Predvsem tolmačenje v živo postaja standard in zakonska zahteva. Kolikor mi je znano, se tudi v Sloveniji pripravljamo na to možnost.
Če si želite pogledati oba demoposnetka, si pripišite povezavo in si poženite video na spletu. Na Univerzi Gallaudet pa so že leta 2018 predstavili rešitev za gluhoslepega. V tem primeru je gluhi slepi uporabil tolmačenje v živo in sprotni prikaz besedila. Tudi ta rešitev se vse bolj uveljavlja tudi kot standard. In kaj nas še čaka glede znakovnega jezika? Evropska komisija je že začela s podporo projektom za prevod iz znakovnega jezika v besedilo ali govor in nazaj. Tako da v naslednjih 3 letih lahko pričakujemo prve konkretne rešitve za fotorealistične avatarje, ki bodo gluhim v pomoč pri komunikaciji. V letošnjem letu je bil en takšen odmevni prispevek projekt Text to Sign, ki ga vidimo na tej sliki, ki daje tudi prve zametke k prevajanju v znakovni jezik. In kako se bo to izvajalo? S pomočjo volumetričnih oziroma tridimenzionalnih skenerjev ter s pomočjo umetne inteligence. Intel in Microsoft sta že pokazala nekaj zanimivih rešitev na tem področju. Ena od pomembnih rešitev je zagotovo aplikacija za dostop do urgentnih klicev. V Angliji že uporabljajo program Tab SOS. Upajmo, da bo ta kmalu zaživel tudi v Sloveniji. In kot zadnjo zanimivost, ki bi vam jo rad danes predstavil, je pametna hiša z ustreznimi prikazovalniki, ki nam bodo v hiši ali stanovanju sproti prikazovali na zaslonu, kaj se dogaja. Na sliki tukaj vidimo primer, kaj se zgodi, ko nekdo pritisne na gumb zvonca na vratih stanovanja. Zanimivosti je seveda še veliko več, vendar žal nimam na voljo več časa. Lahko pa me kontaktirate in radi vam bomo pomagali z dodatnimi informacijami. Hvala.